Turizem v številnih regijah predstavlja pomemben, če ne celo osrednji vir prihodkov, a hkrati botruje številnim izzivom, kot je pretirano izkoriščanje gorskega prostora in nenadzorovana rast. Vedno več domačinov in domačink v turističnih krajih razvija dvome o smotrnosti turizma. Mednarodna komisija za varstvo Alp in omrežje občin Povezanost v Alpah je organiziralo skupno strokovno konferenco, na kateri so potekale strokovne razprave in delavnice o zmernem turizmu in drugih sorodnih temah. Jana Apih z zavoda Tovarna trajnostnega turizma Good Place pravi, da je v destinacijah potrebno poiskati ravnovesje. In vprašanje je seveda, kaj zdaj narediti, ali je rast prijatelj ali je sovražnik, je vprašanje, ki se ga mislim, da danes vsi postavljamo. Seveda mislim, da je rast še vedno prijatelj, samo da mora biti ustrezno menedžerirana, ustrezno usmerjena in potem seveda lahko zmanjšujemo negativne učinke turizma in povečujemo pozitivne, kar je pa glavni namen trajnostnega turizma tako kot takšnega. Luka Marceli, meteorolog, nam je zaupal, na kakšne spremembe se je potrebno začeti pripravljati, saj bo prav to čez 20 let rešitev, ki jo bomo potrebovali. Nelle Alpi occidentali c'è stato un grande spopolamento dopo la seconda guerra mondiale e abbiamo un enorme patrimonio di antiche abitazioni alpine con una bellissima architettura che però sono molto trascurate, in molti casi borgate intere abbandonate. E uno dei principali obiettivi è recuperare queste borgate per tornare a vivere, per fare piccola agricoltura, ma soprattutto in relazione ai cambiamenti climatici. Fra alcuni decenni le città di pianura d'estate saranno invivibili, con delle temperature tra 45 e 50 gradi e penso che la gente vorrà salire di quota per vivere meglio. Allora bisogna preparare oggi questa nuova migrazione, questo nuovo riutilizzo della montagna. Ci vuole ovviamente la connessione internet per poter lavorare anche da luoghi lontani dalle città, ci vogliono buoni trasporti e sono cose che non si preparano in un giorno, bisogna cominciare oggi per essere pronti fra 20 anni. Zanimale so nas glavne teme delavnic, na katerih so udeleženci razpravljali o neskladjih na turističnih destinacijah, denimo na področju varstva narave, v lokalnem gospodarstvu ali na področju mobilnosti. Predstavljene in oblikovane so bile tudi rešitve, kot so spodbujanje naravne pestrosti v občinah ali novi izobraževalni ali zaposlitveni modeli. I have the pleasure in this beautiful town of Bled, and we are so happy that we are hosted here to organize two workshops. The first one will be a conflict line. We will really actively speak about the conflicts that tourism and sometimes over-tourism and over-seasonality in tourism make arise. And in my conflict line we talk about the sometimes difficult relationship between guests and locals. So what kind of infrastructure is only built for the guests and where do the locals feel left out, or where do the locals have problems with traffic, with mobility, with their workplaces, because there is so much focus on tourists and we see this all across the Alps. And we think there are some good solutions, but in this workshop we will look at them and find maybe there are some common success factors. And in the afternoon we will have another workshop, and that one is a bit more in-depth, and there we will talk about the conference topic, tourism and quality of life. We will have Luca Mercalli, an Italian news anchorman and sustainability expert. We will have somebody from the territorial planning of South Tyrol in Italy, and we will also have Irmi Seidel, an economist from Switzerland, and they all will talk about what kind of infrastructures, what kind of processes are important to make quality of life and tourism combine. In zakaj to vrstna srečanja? Z njimi ukrepi. Pa samo še za konec, kakšne so pa vaše pričakovanja oziroma želje od tele konference? Mislim, da so to vrstna srečanja in viharjenja možganov in izmenjave izkušenj vedno zelo koristne, ker vsak ima v svojem nekem delokrogu svoj vpliv in svoje možnosti, kaj lahko naredi in kako lahko stvari spreminja. In zaradi tega je to izmenjavanje izkušenj, mnenj in predvsem stališč izjemno pomembno, ker na ta način lahko vsi rastemo in vsi uvajamo neke dobre in nove rešitve. Zaradi idilične lege ob jezeru in starodavnega gradu je kraj, ki leži na območju slovenskih Alp in šteje približno 8000 prebivalcev, pravi magnet za turiste.
Poleg glavnih mest je ena od obveznih postojank na potovanjih po Evropi zdaj tudi Bled, kamor se zgrinjajo turisti z vseh koncev sveta. Z 8000 turističnimi posteljami se število ljudi na Bledu v visoki sezoni podvoji. To sicer prinaša dober zaslužek, a občina od tega nima prav veliko, saj se večji del sredstev zliva v državno blagajno in v roke tujih investitorjev. Prav zaradi tovrstnih vplivov na turizem so imeli udeleženci razprav pred očmi skupen cilj: najti poti za trajnostni turizem v prihodnje, ki bo pripomogel k kakovostnemu življenju v Alpah.